Dovolite, da vas najprej v svojem imenu vse drage goste, prijatelje, plesalce, povabljene, pozdravim in predam besedo naši predsednici Mimi Heraković. Lepo pozdravljeni. Zelo sem vesela, da vas vidim v takem številu in upam, da se bo to število ponavljalo, da bo čim večkrat. Zdaj imam pa eno prijetno čast, da med nami po dolgem času pozdravim spet našega častnega predsednika in ustanovitelja te plesne rekreacije, Cveta Pavlina. Kot vete, smo mi prej pod društvom Pevk, Rožmarin in Zdravelj. Letos od februarja naprej pa smo pod društvom upokojencem Zdravljen in gle zdrav nama naše drage. Zelo dobro zagovorim se našega plesa, predsednico Heleno Rovšek in pa Cirilo Trankuš. Lepo lepo zahvaljujem, kako nam je veliko potrebno. Zato, da pa to vse skup zelo lepo uspeval, se imamo pa zahvaliti Marini Kušar, ker je zelo, zelo pa pridna. Jaz sem vas posodna v tam nekaj in mislim, da se tudi ona zaslužila. Marina. Marina. Res lepo pozdravljeni vsi in zelo vesela sem vedno, da se nas redno deležuje ta starostnika, naša Nada, oziroma Neda in Janez, ki nas redno spremljajo. No, dopustila še nekaj besed. Vam bom takoj prepustila komunikacijo, ampak ker smo pač plesalci in smo v tretjem življenjskem obdobju, bi mogoče nekaterim, če tega niste spremljali, prebrala nekaj besed dr. Mete Zagorc, nekdanje vrhunske plesarke, zdaj pa je predstojnica katedre za ples na fakulteti za šport. Tekst je bil objavljen v ABC Zdravju, si ga ne lastim, sem sicer samo nekaj pomembnih stvari izpisala iz njega, ampak mislim, da za nas vse zelo velja. Starostna doba prebivalstva se zvišuje in če želimo kvalitetno preživeti svoja starostna leta, moramo ozavestiti, da je gibanje nujni del naših vsakdanjih aktivnosti. Če lahko združimo gibanje z druženjem in v dejavnosti, ki smo jo izbrali, uživamo, je to več kot zadosten razlog za ukvarjanje s plesom. Ples je univerzalna oblika gibanja, ki ni omejena s starostjo. Je oblika gibanja, ki dviga v nas posebno razpoloženje, osvobaja podzavest in sprošča, ruši pregrade med obvladanim vedenjem in sproščenim izražanjem čustev. Skozi gibanje se želimo upreti sili teže, včasih to ne uspe, meni podel knjige sem padla pa se vtaklil, ne? Usklajeni z ritmom, kar vrača v nas določeno harmonijo. Prav harmonija je navadno pogoj za zdravje, zdravje pa je tista vrednota, ki je temeljna za kvaliteto bivanja, za občutek mladostnosti, ki je za starejše še kako pomemben. S plesom tudi razvijamo svoje funkcionalne sposobnosti. Izboljša se delovanje srca, pljuč in ožilja. Poleg tega se izboljša tudi naša vzdržljivost, pridobivamo občutek za ritem in lepo, elegantno gibanje, počutimo se veselo, dobro razpoloženi, preprosto, bolje se počutimo. Velik pomen v starosti igra tudi ravnotežje, ki ga s plesom lahko ohranjamo,
koordinacija, ki jo s starostjo najhitreje izgubljamo. Pri plesu ne gre zgolj za delovanje mišic, pač pa za sinhrono delovanje več organskih sistemov hkrati. In kakšni so motivi za plesanje med starejšo generacijo? Po raziskavah sodeč največkrat prav želja po izboljšanju kondicije in zdravega uživanja v gibanju in glasbi, druženju in sprostitvi. Ples to rekreativna vadba starejših dokazano močno izboljša njihove aerobne sposobnosti, vzdržljivost spodnjega dela telesa, moč in gibljivost, ravnotežje ter dvigne nivo prizadevnosti. Ukvarjanje s plesom izboljša tudi duševno zdravje posameznika, saj deluje sprostitveno in spodbuja samospoštovanje. Slovenci smo dokaj nedružaben in čustveno zaprt narod, kar pa ne pomeni, da družabnosti ne potrebujemo. Nasprotno, bolj ko je nekdo zaprt vase, bolj potrebuje ljudi okrog sebe, da bi se lahko sprostili. Ljudje potrebujejo druženje, refleksijo samih sebe skozi socialno okolje, sprostitev nakopičenega stresa. Ples v veliki meri vpliva na našo pokončno in lepo držo, spodbuja živahno kojo in okretnost v gibanju. Vse to v veliki meri vpliva na našo samozavest. V plesu imamo možnost izražanja določenih čustev, predvsem pa ne mislimo o vsakdanjih tegobah. Zato carpe diem ali uživajmo dan.
Zdaj pa da odnosi. Hvala.
ne? Vi dva su. Ne, smere. Štir, ne? Štir, ne? Prvi par, pominica povedila, da se pomagala, jaz bi prosila, se bom učila Sašo. Kati, ti ka sliki, no, da je un, koja prše, še partijski. A kar še? Je, še, ena bo dam. Gasilsko, eno gasilsko. Ena mora. To pa že ne vede, da... Ja, ne se vidim, da